Ej, folk, danes sem rekel, da bi mogoče bil spet čas, da se malo skregam z mojimi gledalci. No, okej, ajde, ne skregam, bolj argumentirano debatiram. Ker ne vidim razloga, zakaj bi mogla ta naša izmenjava prerast v karkoli nesramnega. Debatiral pa bom na temo mojega zadnjega javnega videa o kaznih na avtocesti. Ker si je pol, ko sem ga objavil, zgleda cel Dars fan klub spravil name in mi začel komentirati, kakšen debil sem, ker sem pozabil en datum. Ja, vem, to sem verjetno prvi človek na svetu, ki se mu kaj takega zgodi, ampak okej, gremo obrat komentarje. Iskreno sem žrjalo ve strani pričakoval kritiko Parovele, ne pa Darsa. Ne razumem, zakaj bi Dars sploh moral opominjati na podaljšanje vinjete. Če si nisi sposoben tega zapomniti, potem mogoče boljše, da sploh ne voziš avta. Ja, kako lahko kar voziš avto, če pozabiš en manjši podatek okoli njega? A? Kaj, misliš, da na tvojem početju ni nič zares napačnega, samo zato, ker gre za eno manjšo finančno napako, ki nobenega dejansko ne ogroža, da bi ti vsi doma pocrkali? Ne, ampak resno, sej štekam folk, ki so mi pisali v komentarje, da sem jaz sam kriv, da se nisem podaljšal vinjete in ki so mi dajali razne predloge, kaj lahko naredim, da drugo leto ne pozabim, ampak kdo se gre zaradi česa takega razjeziti? Zdaj kar boljše, da nikoli več ne voziš avta, ker si pozabil nekaj podaljšati na njem. Pa ne, da bi pozabil narediti servis ali pa menjati gume, kar je nekaj, kar dejansko lahko ogroža tebe in ostale. Ne, ne, pozabil podaljšati vinjeto, kar je nekaj, kar ogroža samo to, da bi bil Dars plačan vnaprej. Po njegovo zaradi tega zdaj več ne bi smel voziti avta sploh. Če izgubiš izpit, ker si povzročil nesrečo, ti prepovejo, da ga delaš za naslednje pol leta ali nekaj takega. Ampak za tega genialca je to zgleda majhen greh v primerjavi s tem, da si se vozil s potečeno vinjeto. Zato te tej borci za javna podjetja nahrulijo, kot da si jim pijan po vozu babico. Dars ti ni mama, da te bo spomnil, da moraš vstati, jesti, kupiti vinjeto. Pri vaših letih bodite samostojni in se naučite reda in discipline. Če ne, najdite nekoga, ki bo skrbel za vas in vas spominjal, kaj morate narediti. Otroški vrtec! Vem, da Dars meni ni mama, ampak mogoče imaš pa ti feeling, da tebi je, glede na to, koliko popizdiš, če kaj rečem čez njih. Ljudje si to jemljajo prav osebno. Kaj ti je v mojem Darsu? Resno, kakšen zafrustriran nedonošenček moreš biti, da takoj pograbiš priložnost za pokazati svojo superiornost, ker si pravočasno plačal položnico. Dejte mu medaljo hitro, folk more vedeti za njegove dosežke. A ja, se opravičujem, sem rekel, da bom probal biti prijazen. Kako lepo od vas, da ste z nami delili svoje idiotsko mnenje. Hvala. In drugače, glejte, jaz se strinjam, da me Dars ni dolžen opozarjati na karkoli samo sebe. Fora je samo, da ko kupiš vinjeto, ti rečejo, da te bojo obvestili. Če tega ne bi napisali, bi že dal opomnik v telefon. Ampak ko sem to videl, sem rekel, cool, ena skrb manj in nisem. Mimo grede, dejte zdaj pauzo na videu in si vsi dejte opomnik za plačati vinjeto drugo leto. Ker že tako imamo ene od najdražjih vinjet v Evropi in njim treba plačevati še kazni. Samo sej tudi ta del še ni tako grozen, okej, pač jim je neki sistem slabo delal, ni poslalo mailov, okej, se zgodi. Ampak, da ti pol pošiljajo več kazni za isti prekršek, to pa je kriminalno, kaj ni? Lajkajte ta video, če se strinjate. No, eni so prepričanja, da ne, še vedno si ti tle gnoj. Me ustavi policaj zaradi prehitre vožnje. Tole bo 500 evrov kazni. Jaz, joj, pozabil sem, da je 50 km na uro omejitev. Policaj, vseeno vam moram napisati kazen. Jaz, ne berem komentarjev na Facebooku in ne spremljam poročil, zato nisem vedel, to ni fair. Vozim naprej, spet prehitro, me ustavi policaj, tole bo 500 evrov kazni. Jaz, ja kako, če sem že pred 10 minutami plačal za prehitro vožnjo, to ni fair, izselil se bom iz te države.
Po Petrini in Markovi logiki bi te morali kaznovati samo za prvi prekršek, za naprej pa itak da ne, če si že plačal enkrat. Ne se hecat, kdo tukaj ne zna sešteti 1 plus 1? Vsak prekršek je kazen, z raznimi nisem vedel izgovori, pa ne boste daleč prišli, ne pri Darsu, ne pri policiji in ne pri Fursu. Prevzamite odgovornost za svoja dejanja. Kaj ta folk prav drka na to, da ima Dars avtoriteto nam izdajati položnice za brezveze ali kaj? O, ja, dedi Dars, še me kaznuj! Okej, okay, ne, boj prijazen, prijazen... Bravo, ker si sam tvoril cele stavke, je bilo težko? To primerjavo s hitro vožnjo mi je drugače več ljudi napisalo in me res preseneča, da se komurkoli zdi smiselna. Kot prvo, prehitra vožnja je vedno kazniva. Ni, da si samo pozabil podaljšati svojo jebeš radar članarino. To je nekaj, kar nikoli ne smeš početi. Medtem ko po avtocesti se lahko voziš, če imaš vinjeto. Če bi obstajala taka članarina, pol bi jo verjetno plačal, ko te prvič ustavijo, in pol naprej dejansko več ne bi dobival kazni. Boljša primerjava bi bila s stacionarnimi radarji, ki so jo tudi eni napisali. Ampak še vedno ostane ta razlika, da če prehitro voziš, dejansko ogrožaš folk. To, da si pozabil plačati vinjeto, je pa samo tehnikalija pri normalni uporabi avtoceste. In ne vem, če ste opazili, ampak jaz sem v mojem videu rekel, da sem plačal vinjeto preden sem dobil kazen. Tako da, če res hočete primerjavo s tem, kar dela Dars, mi je ful boljša ta. Predstavljajte si, da bi šli v trgovino in bi na blagajni pozabili dati ven vrečo krompirja, da vam jo skenira in bi šli kar naprej ven brez jo plačati. In pol, ko bi izlago stvari v avto, bi opazil, kaj si naredil in bi rekel, o ne, se vrnil nazaj in rekel, o se opravičujem, sem šel ven brez plačati, kaj lahko zdaj? In oni bi ti rekli, ne, kazen za krajo je 300 evrov. Ampak sem redna stranka, ki nikoli ni naredil nič narobe in sem samo pozabil plačati vrečo krompirja. Se vam res di fair me kaznovati s 300 evri, samo ker sem pozabil in prišel sam nazaj? In oni bi bili, gospod, sej vaša kazen ni 300 evrov. Vi ste ukradli vrečo krompirja. To je en krompir 300 evrov, drugi krompir 600 evrov, tretji krompir 900 evrov. To je bolj natančna primerjava s tem, kar oni delajo. Ampak v trgovini ti tega seveda ne bi naredili, ker so legitimno podjetje, ki se trudi obdržati svoje kupce. Dars je državni monopol in se jim jebe. To je razlika. V trgovini upajo, da ne boš česa pozabil plačati, na Darsu molijo Boga, da boš, ker pol ti lahko računajo več, kar je nateg. Sploh, če pomisliš, da s tem novim sistemom cestnin Dars sploh ne bi rabil kazni. Pomislite, kazni so zato, da se folk ne bi poskušal s čim okoristiti. Recimo prej, ko so vinjete preverjali z daljnogledi, bi se lahko zgodilo, da te pač ne ujamejo in ne bi plačal vinjete in bi prišel zastojn skozi. Takrat je bilo smiselno, da so imeli kazen, da se folk ne bi probal švercat. Zdaj se to ne more več zgoditi. Ne moreš se voziti po avtocesti in upa, da boš imel srečo, da te ne bojo slikale, ker te bojo sigurno. Kar pomeni, da bi namesto kazni, če te slikajo, da se voziš brez vinjete, ti lahko samo poslali položnico za podaljšanje. Oh, ponovno ste se odločili za naše storitve, kako lepo, tu je položnica. Ampak ne! Oni ne samo, da ti izdajo kazen po nepotrebnem, ampak, če si šel večkrat čez kamero, kar verjetno boš, ti jih na hitrco izdajo več, preden se spomneš plačati vinjeto. Namesto, da bi bili prijazni in bi ti prišli nasproti, oni probajo iz tebe iztisniti vse, kar se da. In če se vam tako obnašanje zdi okej, pol jaz vidim samo dve opcije. Alo tega služite, ker ste v kakšni javni ustanovi, ali pa v kakšno sodite. Pofajte mi jajca, zagovorniki molzenja naroda pokvarjeni. In to je ta prijazen opis, ki ga imam za vas. Okej, folk, to je bilo vse za danes. Lajkajte te video, naročite se na kanal in se vidimo kaj v kratkem. Čau!